Živjo. Zdaj, prostor, ki ga ljudje uporabljamo, nas precej definira. To velja predvsem za naše aktivnosti, ki jih v nekem prostoru lahko izvajamo in v nekem drugem prostoru jih nekako ne moremo izvajati. To velja v resnici tudi za komunikacijo. Neki prostori komunikacijo spodbujajo in nekateri prostori komunikacijo zavirajo. In vprašanje, ki se nam zastavlja danes, je, ali imamo na voljo prostore, ki ustrezajo današnjim komunikacijskim potrebam. To je ena od tematik, v kateri bi se rad dotaknil danes. Ko slišimo besedo ustvarjalnost in inovativnost in kreativnost, se nam na nek način že zdi malo smešno. Ne? To so stvari, ki jih slišimo tisočkrat na dan, ki jih preberemo v časopisih, po internetu. In ker nam tako migetajo nekako pred očmi, se nam zdi, da že malo zgubljamo občutek, kaj sploh te stvari pomenijo. Ne? Po drugi strani smo milo rečeno v času nekih sprememb, ki se dogajajo na vseh področjih. In v bistvu ravno naša zmožnost prilagoditve tem spremembam, ta prilagajanje je zelo tesno povezano z našo ustvarjalnostjo, je v bistvu neka esencialna zadeva, ki nas na nek način spet vse skupaj povezuje. Dejstvo je, da je ustvarjalnost pomembna v ekonomiji, da je pomembna v edukaciji, da je pomembna ne nazadnje v našem vsakdanjem privatnem življenju, zato da lahko speljamo dan od začetka do konca. Zdaj, za ustvarjalnost nasplošno velja, da nekako rezultatov ustvarjalnosti se ne da zaukazati. Ne. V bistvu ne moramo reči, Peter, ne, zdaj pa jutri pa prinesi neko čist novo rešitev. Ne. To verjetno drži, ne. Po drugi strani pa, tako kot za vse ostale zadeve velja, lahko veliko naredimo, da vplivamo na neke pogoje, da skušamo ustvariti neke pogoje, znotraj katerih bi ustvarjalnost lahko cvetela in da bi lahko pobirali njene sadove. Eno takšnih pogojev je prostor in mi mislimo, da je v prostoru v resnici še veliko rezerve. Ne. Zdaj, če si skušamo nekako predstavljati prostor, ki bi bil namenjen ustvarjalnosti, to je tesno povezano z neko našo predstavo, kako si sploh predstavljamo na nek način ustvarjalnost. Zdaj, zgodovina nas uči, da ustvarjalnost več ali manj lastnost nekih genialnih posameznikov, ki skriti v nekih svojih podstrešjih kujejo neke blazne ideje. Resnica je precej drugačna. Ne. Ustvarjalnost, ki je povezana z razvojem človeka, je predvsem naša skupna oziroma je predvsem rezultat naše skupne in skupinskega delovanja in predvsem neke komunikacije, odzivne komunikacije, ki poteka med nami. Komunikacija je v teh ustvarjalnih procesih kar eno vezno tkivo, ki drži na nek način ljudi in proces skupi in pomaga, da lahko proces od neke začetne ideje pripeljamo tudi nekje do neke realizacije. Zdaj, če hočemo malo podrobneje pogledati, kako sta si prostor in komunikacija povezana, je najlažje, če jih skušamo primerjati z nekimi informacijskimi mediji. Koliko radio in televizija spadata v nek razred nekih enosmernih komunikacijskih medijev, tako bi lahko našli tudi neke prostore, ki bi jih lahko opisovali na podoben način. Nek tipičen prostor enosmerne komunikacije je bil skozi celo zgodovino prostor cerkve. Za take prostore je značilno, da so orientirani proti neki točki, proti nekem centru, odkoder prihaja vsa informacija in poteka komunikacija po principu eden sporoča večim. Takšna informacija ne pričakuje odziva, je v bistvu samo enosmerna in v takšnih prostorih najdemo tudi neko močno hierarhijo med tem centrom in okolico. Tudi ta prostor, ki ga danes uporabljamo, je prostor enosmerne komunikacije in pozicija, ki jo zasedam jaz, je neprimerno boljša za komuniciranje kot pozicija, ki jo zasedate vi. Pa če imam možnost nagovoriti praktično vsakega posebej, vsi ste tako obrneni nekako proti meni, to ne samo, da ta prostor omogoča meni boljšo komunikacijo z vami. Zanimivo je, da v bistvu prostor in ureditev onemogoča, da bi vi komunicirali med sabo. Ne. Takšni prostori niso namenjeni nekemu ustvarjalnemu razmišljanju in to je v osnovi veljalo tudi za prostor cerkve, ker je nekako bilo pač razumljivo, da v nedeljo dopoldne ni bilo željeno, da bi zdaj vršalo od ustvarjalnosti. Zdaj, podobno so se razvijali v bistvu tudi
edukativni prostori. Zdaj, šola kot neka javna zgodba se je zgodila v neki industrijski dobi in takrat vsi pod vplivom neke blazne ideje tekočega traku je v bistvu tudi nek koncept šole nastal v nekih škatlah, po nekih paketih, kamor damo neke učence, jim damo znanje in nasleden paket. Ne. Zdaj, za to neko splošno podajanje enostavne informacije je bil ta koncept ugoden in znotraj njega se je tudi razvila neka struktura, ki jo vsi dobro poznamo in zanimivo je, da se v bistvu do danes praktično ni nič spremenila. Ne. Nek drug koncept prostora predstavlja prostor otroškega igrišča. Tak prostor, za razliko od prostora enosmerne komunikacije, ni centraliziran, obstaja na nek način več centrov, zdi se, da centri lahko nastajajo in izginjajo in da je vsak otrok lahko v določenem trenutku v centru pozornosti. Tak prostor ni hierarhičen in tisto, kar je najbolj pomembno, znotraj njega poteka odzivna, večsmerna komunikacija in če bi jo hoteli primerjati z nekimi mediji, bi jo veliko lažje primerjali z internetom in nastankom nekih socialnih omrežji. Če skušamo na splošno primerjati ta dva prostora, se pravi prostor enosmerne komunikacije in prostor interaktivne komunikacije, je največja razlika predvsem v temu, da ima to vrsten prostor veliko večjo intenzivnost komuniciranja, kot prostor enosmerne komunikacije, tako ko se preko interneta prelije nepredstavljivo več informacij, kot po radiju in televiziji. Zdaj, ta koncept prostora v bistvu ni namenjen samo otrokom, skozi zgodovino se večkrat uporablja. Meni osebno so v resnici bili najbolj všeč Grki za svojo agoro, tudi tale, ne vem, tule prostor v sredini, nekakaj ena model neke agore. V resnici šlo za prazen prostor, ki je bil obdan z nekimi objekti različnega pomena, kot neke sodišče, neke templi. V bistvu v tem praznem prostoru so Grki živeli svoje kompletno socialno življenje. Tam so trgovali, tam so se šli neke kulturne dogodke, športne dogodke. Tu so politiki nagovarjali svoje volivce. Agora je bil tipičen prostor interaktivne, večsmerne komunikacije in morda ni naključje, da in otroci in Grki so poznani predvsem po tem, da so imeli izjemno stopnjo ustvarjalnosti. Na nek način se zdi, ker tega nihče, nobena kultura ni prakticirala do Grkov, da so si v bistvu oni na nek način umislili svoj internet z vsemi pozitivnimi in negativnimi posledicami, ki jih lahko ta prinese. In zdaj 2012, ne, kaj potrebujemo danes? Ne? Verjamem, da imamo vsi v žepu neke naprave, pametne, s katerimi lahko pač vso informacijo in vso znanje dostopamo od kjerkoli in kadarkoli. Vendar, čeprav je ravno razvoj tehnologije prinesel v naše življenje zelo velike spremembe, predvsem na nivoju komuniciranja, ljudje še zmeraj ustvarjalnost najbolj intenzivno doživljamo takrat, ko smo v neposrednem kontaktu z drug z drugim, v takšnem ali drugačnem prostoru. Ne. Ampak zdaj, zanimivo pri tej zadevi je tisto, kar je bistvena stvar, ki se je spremenila zaradi te tehnologije, ki nam omogoča, da lahko v bistvu surfamo v parku, da lahko doma v sobi v bistvu spremljamo informacije, ki so prej bile zelo omejene na neke posebne prostore. Mi ne potrebujemo več obiskovati prostorov, zato da bi bili informirani. Prostore danes potrebujemo za druge zadeve, potrebujemo jih, da lahko informacijo med seboj izmenjujemo, da jo lahko širimo, da smo lahko v stiku drug z drugim. In tu je veliko vprašanje, ali imamo na voljo prostore, ki nam mislo, te stvari omogočajo. Da tu so neke primer tipičnih izobraževalnih prostorov ali pa nekih sejnih sob, ki zdaj arhitekti smo zmer pač prisiljeni ali pa je to naša lastna drža, da pač skozi iščemo neke rešitve, ki so povezane z neko maksimalno kapaciteto prostora. Ne. Zdaj, če so te prostori oblikovani na neko maksimalno kapaciteto, to pomeni, da če bi hoteli uporabiti za neko drugo obliko komunikacije ali za neke druge dogodke, da v bistvu to sploh ne moramo. To sploh ne gre za to, da so stvari, naprimer na tej sliki, prišraufane. Gre za to enostavno, da je prostor nekrat poln tok nekega balasta, ki nam v bistvu to komunikacijo omogoča in je v resnici boljše zapustiti takšen prostor. Jaz ne pravim, da informiranje v prostoru danes ni več pomembno. Je.
Še zmeri bo ta stik, ki ga imamo, naprimer, danes mi, oziroma cela dejavnost je univerza, bo še zmeri zelo pomembna. Ne? Ampak moramo vedeti, da v bistvu te spremembe, tehnologije vendarle prinašajo neke priložnosti, neko možnost v naše življenje. Mogoče je lažje, če bi mogoče za trenutek pogledali, naprimer, zgodbo knjižnice. Ne? Knjižnica, kot neko prostor znanja, prostor informacij, se je razvijal pač skozi čas in nekje do tam nekje 70-ih, 80-ih ali pa 90-ih let je bil praktično enak model. V knjižnico si šel se informirati, tam si vzel knjigo, si jo odnesel v čitalnico, si tam čital in sama inštitucija je v bistvu pokrivala predvsem naslednje zadeve. Se pravi, informiranost je omogočala skladiščenje in na nek način v bistvu tudi socializacijo. Ne? Zdaj ne bom rekel, da glih potiskala to ali pa spodbujala to socializacijo, če se pač v teh čitalnicah nisi smel pogovarjati, ne? Ampak vseeno, ne, v knjižnicah je bilo spoznanih, nastalo veliko prijateljstvo, da ne rečem, parov in tako naprej. Se pravi, vloga knjižnice je bila včasih zelo tudi vezana na socializacijo. Sredi 80-ih, 90 let se je zgodila ena zelo zanimiva zadeva in to je, da so začeli knjige tiskati v večjih nakladah. To je pomenilo, da si ti lahko šel v knjižnico in si knjigo vzel in si jo lahko odnesel domov. Knjižnica se je naenkrat čez noč spremenila iz nekega prostora namenega informiranju in socializiranju samo v skladišče. Ne. Enostavno tudi v vrsti, ko si stal v knjižnici, te nekako ni mikalo, da bi v bistvu zdaj spoznaval druge. Ne. Zdaj, če gledam naprej, ne, kaj danes? Ne, kakšen pomeni knjižnice danes? Vsa informacija skoraj, ki jo najdemo v knjižnicah, je praktično že v elektronski obliki, se pravi, lahko dostopimo kjerkoli, ampak tu sta vseeno dva elementa, ki sta mogoče posebno pomembna za ta pogled na neko inštitucijo znanja ali pa na neko hišo znanja, če tako rečem. Ne. Sodobne knjižnice, ne, si predstavljamo predvsem kot prostor socializacije, kjer se bojo ljudje srečevali, mogoče bo tudi knjižničar spremenil svojo vlogo iz nekega pasivnega administrativno neko usmerjenega delavca v nekega moderatorja, ki bo pomagal v bistvu v te komunikaciji. Nekaj podobnega, nekšen takšen razvoj pričakujemo v resnici tudi od prostorov, ki so namenjeni ali delu, sestankom ali izobraževanjem, predvsem našim skupnim prostorom. Če pogledamo malo po svetu, vidimo, da se na to tematiko svet že odziva. Ne? Tudi so, naprimer, neki prostori, ki so namenjeni brainstorming, nekim debatam in nekim takim zadevam. Ta desni je, imajo na Googlu, v upravi Googla, to so slike iz Stanfordske univerze. Takšni prostori so zelo očiščeni nekega nepotrebnega balasta, zelo usmerjeni v neko zelo jasno funkcijo in prilagojeni v bistvu ne samo vrsti komunikacije, ampak tudi neki kapaciteti, neke skupine, ne? Se pravi prosto, če ga hočemo zelo učinkovito uporabljati, ga je potrebno prilagoditi vrsti skupine, ki ga uporablja in neke komunikacije. Ne? Zato v bistvu v teh centri, ki sem jih omenil, nastajajo ne samo takšni prostori, neki veliki in mali tenki za razmišljanje in potem neke kafeterije, laboratoriji, neke take mešance, ampak zanimivo je nekaj, ne? Da v bistvu če ti nisi Google, ne, je precej težavno milijone dajati v blazne kvadrature nekih specializiranih prostorov in v bistvu to je ena stvar, ki praktično, če nimaš to gnarja, ne moreš iti s tem korak. Ne. Zato nas je v studiju začelo razmišljati ali zanimati ali pa nekako buri duhove, a je možno pripraviti prostor na neki manjši, omejeni površini, ki bi ustrezal današnjim komunikacijskim potrebam in to za nek razumljiv in spremljiv denar. Creative Box je en projekt, na katerem delamo skupaj s podjetjem Elan, ki ima namen v bistvu predvsem narediti eno manjšo spremembo v smislu razumevanja našega edukativnih in poslovnih prostorov in predvsem na nek način je neka želja, da bi bil dostopen čim večjim množicam. Zdaj, če hočemo v bistvu stopiti na prste stroškom, je treba ugotoviti, da je najdražja prvina v celi zgodbi je prostor sam.
Prostor je treba zgraditi, prostor je treba najeti ali kupiti, treba ga je ogrevati, osvetljevati, čistiti in to v bistvu na nek način predstavlja samo stroške. Ne. In zdaj, če bi nam uspelo neke različne situacije spraviti v en prostor, bi s tem v bistvu lahko naredili ogromno. Ne. Veliko, tako se sicer postavi vprašanje, kaj v takšen prostor dati, ne, ki bi lahko ustrezal vsem različnim situacijam, ampak eno dejstvo, ki pač se mu ne moremo umakniti, takšen prostor bo, je potrebno na nek način prilagajati. Ne. Zdaj, smo mi zdaj to sposobni, je to zdaj nek del naše kulture? Načeloma ni, ne. Mi nismo navajeni prostora spreminjati. Ne. Navajeni smo priti, se tiho zliti z neki ureditvijo, ko prijemo nekam na obisk, navadno ne predstavljamo pohištva. Ne. No, ampak tukaj bi vam mogoče pokazal en film, filmček, ki nas je skupaj z Elanovci na nek način malo usmeril v to smer, da pa je vendarle možno glede tega nekaj narediti. To je en posnetek ene tržnice blizu Bangkoka, ki je naprimer značilna predvsem potem, da ta vlak pelje 6-krat na dan, ampak točno direktno čez njo. Ne. Zdaj, nam ni bil zanimiv zdaj, sam ta vlak, ne, okay, ampak predvsem se lepo ostavil, ja. Čekaj, probudim. Ta vlak se je res ostavil, ja. Čekaj, tam. Dela. Zanimalo nas je predvsem, kaj se zgodi, k ta vlak odpelje, ne. Zdaj to videli eno predvsej zanimivo zadevo. Z Italcem uspe spraviti tržnico v prvotno stanje praktično v 10 sekundah. Ne, ne. Zdaj, če lahko Italci to naredijo, pa lahko tudi mi. Ne. In to bi bilo neko izhodišče, da smo začeli razmišljati, da je vendar le možno prostor malce prilagajati, sproti prilagajati nekim potrebam našim. Ne. Prostor, ki smo si ga zamislili, je bil postavljen na površino 30 kvadratov, to je neka površina, ki jo lahko najdemo praktično v vsaki izobraževalni ustanovi, v vsakem podjetju. In ena od prvih značilnosti, ko mogoče tako pade na pogled, vse stene so namenjene pisanju in risanju. Mogoče se zdi komu banalna zadeva, ampak to, da mi prenesemo neko informacijo na steno, je izrednega pomena za potek komunikacije v prostoru. Ne samo, da je ta površina izredno pripravna, da se na njo izrazimo zelo spontano in hitro, vid se, da prenesemo informacijo na steno, ta informacija postane kot prvo v prostoru bolj, v času bolj trajna in predvsem bolj impozantna. Ne. Zdaj hočemo ali nočemo, podzavestno ali zavestno, ljudje reagiramo na te zadeve, zato je v bistvu to ta stene, po katerih, oziroma table, po katerih pisati, smatramo kot en najbolj pomembnih elementov za pospoševanje in usmerjanje te komunikacije. Ta prostor je namenjen uporabi nekje od 2 do 8 do 10 ljudi, kolikor veljajo tudi neke najbolj učinkovite delovne skupine, ne vem, na Amazonu jih uporabljajo 5 in to je njihovo pravilo, nekje na Facebooku 7 in tako naprej. Ampak tu se vse vrti v nekaj 7 do 10, zaradi tega, da lahko so med ljudmi vzpostavljeni, bom rekel, nekak tesni kontakti. Ne. Zdaj, ker nas arhitekte zmer zanima maksimalna kapaciteta, ta maksimalna kapaciteta takšnega prostora 30 kvadratov je okrog 25 uporabnikov. Zdaj, najpomembnejša zadeva v tem konceptu je bila oprema, ne, ki je mobilna in jo lahko prenašamo in jo lahko z lahkoto prenašamo po celem prostoru. Ena glavna značilnost je v bistvu tudi, da je lahko zelo kompaktno zložimo v omaro in mi smo si zadali pač, da bi bilo možno vse konfiguracije, ki bi jih potrebovali, postaviti nekje v 2 do 3 minutah. Ne. Zetajci bi to naredili verjetno v pol minute, ampak mi še nismo na nek način tam. In zdaj, kaj v bistvu iz tega lahko na nek način potegnemo? Če potrebujemo nek
ko ureditev za sestanek je bolj kreativne narave, kjer iščemo različne ideje in jih na nek način ne vrednotimo, ampak predvsem je pomembno, da jih čim več zberemo, takrat potrebujemo neko podobno ureditev temu, da se lahko ležerno namestimo, takrat v resnici potrebujemo malo večji psihološki prostor, znotraj katerega je malo večji prepih teh idej. In zanimivo je, da ni fajn, da sedimo na nek način preveč skupaj. Ne? Tudi ni nujno, da imamo vsi v prostoru, ki ga uporabljamo, da imamo enake pogoje. V resnici prav raznolikost je tista stvar, ki bi jo na nek način skušali spodbujati, zaradi tega, da bi ustvarili neke različne vidike v določenem trenutku, ker vendarle iščemo različne ideje. Ne? Zdaj, v neki taki seansi kmalu potrebujemo neko mizo, da damo gor računalnik, seveda jo potegnemo iz omare in zaradi tega, ker lahko to mizo tudi, na primer, dvignemo na višino pač nekega pulta, lahko v sekundi celo zadevo spremenimo iz nekega sedeče seanse, če tako rečem, neko stoječo. Ne? In zdaj nekateri ljudje boljše razmišljamo stoje med hojo, drugi sede, eni na pol leže, ampak bistvo ergonomije ni v temu, da poiščemo ali pa najdemo tisto idealno pozicijo, ampak je predvsem vse odvisno, ali pa bom rekel, je vse posledica dejstva, da telesu ne paše nobena pozicija, ki je daljša od 15 minut. Ne? V resnici telo samo teži na nek način k temu, da zamenja to pozicijo. Tudi vi bote po moje čez par minut ratali malo nemirni. In v takšnem prostoru v bistvu to je enostavno potrebno omogočiti. Zdaj, povezava med našim miselnim svetom in našim fizičnim počutjem je v resnici veliko večja, kot si mislimo in neko fizično nelagodje se precej hitro lahko prenese tudi v naš umski svet. Ne? In na nek način naše ideje ratajo manj iskrive, v resnici postanemo manj odzivni in če v bistvu se lotevamo nekih reševanja nekih zadev na nekih sestankih ali pa na nekih srečanjih, ki bi bile daljše od pol ure, je ta fizična pozicija praktično ključnega pomena, zaradi tega, ker če mi ne spremenimo v pol ure, v tri četrt ure, naša miselna intenzivnost v resnici zelo pade. Ne? Zdaj, tule v tem prostoru imamo v bistvu tudi table, ne? Kar ni na ključe, ne glede na to, da imamo na stenah praktično neskončne površine, po katerih lahko pišemo. V resnici je zelo pomembno, da lahko tablo pripeljemo neposredno v oseben psihološki prostor posameznika, da res spodbudimo njega, da se v bistvu ta stvar prenese in da je na nek način skos poudarja njegovo ali pa mu omogoča, da se lahko izraža tudi na drug način, kot samo besedno. Zanimivo, da seveda je možno pisati tudi po mizah, ne, so pač iz takega materiala, ampak izkazalo se je, da informacija, ki je napisana na mizi, dejansko ne zanima praktično nikogar drugega kot tistega, ki jo je napisal, ali pa tisti, ki je bil v tistem trenutku neposredno zraven. Ne. Se pravi, če je informacija napisana horizontalno, nas nobenega ne zanima, čim je tako postavljena naenkrat, podzavestno in zavestno leti v naše razmišljanje in to pač vsi vemo, s pridom uporabljajo oglaševalci. Ne. En zanimiv element so v bistvu te penaste kocke, ki ne samo, da so pač zelo funkcionalno zanimive in da jih lahko uporabljamo ne vem, za grajenje. Zelo so zanimive v bistvu tudi zaradi tega, ker jih lahko tudi precej enostavno premetavamo po prostoru. Ne? In neka dinamika, ki jo lahko prinesemo v prostor, brez tega, da naredimo pač škodo, ne? Če bi pač v nekih drugih prostorih začeli premetavati zadeve, bi lahko naredili. Je v bistvu velikokrat zelo pomembna, da razbijemo neke miselne okove, da premaknemo svoj način razmišljanja na nek drug vidik. Ne? Ljudje dejansko se odzivamo na prostore, na svojo okolico in verjamem, da vsi skupaj delimo izkušnje, da smo ustvarjalni ali pa da pridemo do neke zanimive ideje velikokrat takrat, ko se nam nekaj spremeni, ko se zgodi nekaj, kar nismo predvidevali. Ne? Zdaj, kmalu, potem, ko iščemo te ideje, je treba pač med temi idejami izbrati. Ne? Takrat navadno strnemo glave, sedemo skup za eno mizo,
ustvarjamo nek skupen psihološki prostor, znotraj katerega smo bolj usklajeni in v bistvu odločni. Ne. Tu ne gre samo za tega, da mi bomo lažje zbrali neko idejo, ne. Če imamo eno tako postavitev, bomo v bistvu do te odločitve prišli tudi veliko hitreje, kot pa če bi uporabljali pozicijo, ki smo jo videli za neko iskanje, da je se pravi za kreativno ustvarjanje. Zdaj, zelo malo je treba to idejo potem formalno prenesti na naše šefe, na tajnice, na vse, ki so okrog nas, zato rabimo eno klasično PowerPoint prezentacijo z možnostjo nekega razgovora in če je bilo to uspešno, lahko kmalo razmišljamo o tem, da bomo začeli pač to idejo prenašati tudi na svoje sodelavce, na ostale zaposlene in zato bomo pač uporabili seveda nek koncept, ki se je razvil v industrijske dobi, ali bomo pa vse skupno nek film posneli in v bistvu skušali bolj enostavno celo zadevo dati. Zdaj, ko v bistvu ideja se v nekem ustvarjalnem procesu se preobrazi, ima neke različne oblike, na začetku je v bistvu nežna in potem rata vedno bolj konkretna in enkrat je treba že stvari siliti v neko aplikacijo, ne, takrat navadno potrebujemo neko delo po skupinah oziroma neke druge oblike, ampak karkoli naredimo, zelo hitro se v bistvu vračamo spet na nek začetek, na neko počelo, ne, ker spet ne vemo, kako naprej. Ne. Za te neke ad hoc in hitre sestanke je zelo zanimiva ta postavitev, ki je mogoče malo bila asketska, ampak glede na to, da ima te elemente, ki sem jih že prej omenil, kaj lahko z njimi počnemo, je v bistvu navadno v takem prostoru precej zelo zabavno in moram reči, da čist iz prakse ven, če hočemo zelo hitro zagrabiti kakšne misli, je takšna enostavna ureditev prostora izredno zanimiva. Ne. Na koncu ostanejo v takšnem prostoru samo ideje, nekako neko kazalo, kot neko opomnik stvarem, ki pridejo naslednji dan, ko pridemo v takš prostor in dokler jih pač ne zamenjamo z nekimi drugimi idejami, ki so aktualne v tistem trenutku. Ta informacija, se pravi, v prostor zapisana ni obstojna, tako kot če bi bila v sprinta ali nekaj takega, ampak služi točno tistemu utripu, ki ga v nekem trenutku potrebujemo, v nekem trenutku nam paše, da enostavno pobrišemo vse in da smo v bistvu v belem prostoru, tako kot je tisti začetni prostor bil. Ne? In občutki, ki nas v takem prostoru prežemajo, so zelo blizu občutkom, ko se znajdemo pred nekim belim, nepopisanim listom papirja, ne? In ki ga moramo še v bistvu napolniti. Ne? Zdaj, tak prostor je možno kombinirati pač med sabo v neke skupne. To je en projekt, ko delamo z eno slovensko firmo. Je bila zelo zanimiva ena zadeva. So rekli, mi imamo en problem, ne? Mi zgubljamo informacije med kafeterijo, ki jo imajo že postavljeno znotraj podjetja in med tem, ko pridemo do nekih svojih ali individualnih delovnih mest ali pa nekih senih. Ne? Tam vmes se nam nekako zgubi, ne? Kako je zdaj to mogoče. Ne? In smo potem začeli ugotavljati, da kafeterija je v bistvu, tam smo še zelo sproščeni, ko pa pridemo z neko klasično seno sobo, pa ta sproščenost pade. Zato smo začeli skupaj razvijati pač neko, rečemo temu, nek poligon, ki ga pač imenujemo Creative Lunch, ki je meni zanimiv predvsem zaradi tega, ker je neko nasprotje tega Creative Boxa, ki sem ga prej pokazal. Ne. Če je ta Creative Box nek prostor, kjer pričakujemo neko moško energijo, da pridemo v prostor in ga manifestiramo točno tako, ko ga rabimo, da ga prilagodimo sebi, je ta Creative Lunch je nasprotje. Ne. Je neka oprema, ki je fiksno postavljena in je zelo razdrobljena zaradi tega, da jo skušamo, da skušajo razbiti delovne skupine, da se morajo te delovne skupine prilagoditi. In kaj vic, ne? Hočemo vzpostaviti čim bolj različne situacije za pretok informacije. Predvsem zaradi tega, ker analize kažejo, naprimer, če se na te Stanfordske analize naslonim, da se in v podjetjih in v edukativnem sistemu se praktično 60% vse pomembne informacije pretoči na neformalni način. Ne na sestankih, ne na mailih, ne na predavanjih, ampak posod drugod, po nekih koloarjih, da ne rečem na stranišču, zunaj, na travniku in to. In v bistvu, namen, če hočemo pospešiti ali pa vplivati na neko informacijo je, da jo nagovorimo in znotraj formalnega, se pravi, tam, kjer se dogovorimo, in znotraj neformalnega, tam, kjer smo sproščeni in kjer se srečujemo z pretokom informacije na ključno.
Zdaj sta še dve stvari, sta precej pomembni, s katerimi se ukvarjamo, ki prav tako vplivajo na neke ustvarjanje nekih pogojev, ki se nam potem zdijo prijetni ali pa neprijetni. Ena je osvetlitev in druga je akustična lastnost prostora. To so malo bolj tehnični dimenziji, ampak vseeno, ta svetila razvijamo skupaj z podjetjem Intra Lighting, ki nas je na nek način zelo potegnilo v zgodbo, da ljudje precej različno reagiramo na neke različne načine osvetlitve. Zdaj, tle gre ali za barvo osvetlitve, ali za kot, iz katere ta osvetlitev prihaja, potem, na primer, neka jakost svetlobe. V resnici ne gre za to, da smo zdaj dobre ali slabe volje, ne, samo gre za to, da telo reagira na te čist fiziološke ravni, da s tem pospešujemo ali pa zaviramo nastajanje določenih hormonov. In v bistvu ta zadeva se nam je na nek način zelo zdela zanimiva, ne samo zaradi tega, da lahko nek sestanek mi malo navijemo, ne, da lahko damo malo več bele svetlobe noter, na primer, ne, ampak predvsem to, da lahko pri nekih zelo intenzivnih sestankih naredimo nek začetek in konec, ne, se pravi, da ko pridemo v prostor, nas tam mehko sprejme in potem ga navijemo na večjo intenzivnost in na koncu spet začnemo spuščati to intenzivnost, zaradi tega, da končamo pač te naše komunikacijske seanse, da nismo popolnoma izčrpani. Zdaj, tako osvetlitev že smo aplicirali na eni osnovni šoli v Ljubljani in občutki so res zanimivi in odlični, predvsem uporabniki odlično reagirajo na njih. Če tako rečem, si bote bolj predstavljali, zjutraj je malo bolj rumena svetloba in gre proti beli, ki se zgodi tam nekje ob enih za kosilom, takrat, ko nam v bistvu že neka energija pade, ne, in jo potem probamo do 4, do 5 spet v neko rumeno svetlobo spraviti za tega, da se lahko nekako umirimo in privadimo na drug del dneva, ki nas čaka. Druga zadeva je akustika. Tle imamo tudi par parametrov, ko ne bom v bistvu zdaj podrobno razlagal, ampak mogoče ena zadeva je odmevni čas, zdaj klasika, je, da so odmevni časi predpisani na okrog sekunde. Vem, da vam to nič ne pomeni, ampak bom tako rekel, zdaj smo na ekonomski fakulteti v Ljubljani, smo naredili dve predavanci, ki sta zelo blizu gluhi sobi. Ne? To pomeni, da praktično ni odmeva, ne? Da je odmev manjši od pol sekunde. Dosežemo več stvari, ne? Dosežemo v bistvu to, da lahko komuniciramo, v takem prostoru bi na primer lahko mirno brez mikrofona komunicirali, razločnost je veliko večja in tisto, kar je zanimivo, prostor je veliko boljše v takem primeru izoliran od motenj. Ne zaradi tega, ker v prostor ne pride motnja po konstrukciji ali kjerkoli, ampak enostavno zaradi tega, ker se prostor po prostoru ne odbija in občutek prostoru je res izjemen, tako te tišina te nekako oblije. In to so vse stvari, s katerimi skušamo ali pa ustvarjamo neke pogoje, ki vplivajo na nek način na to našo dinamiko. Zdaj se ne bom preveč oddaljil, to so zdaj neki obstranski pogoji, ne? Ampak tisto bistvo, ki smo ga hočemo ustvariti, je vendar le povezano z nekim tokom misli in usmerjanjem nekih pogojev, ki bi direktno šle v te naše miselne koncepte. Ne? Zdaj, ker se pogovarjamo z Elanom, zdaj že, ne vem, po enem letu tega razvoja, nam ni pomembno najbolj to, da je v bistvu zdaj ergonomija, ne? Da lahko zdaj s to dinamično ergonomijo, ko bomo vse skupaj spreminjali, lahko delamo seanse 3-5 ur. Ok, to je ena zadeva. Tudi to ni nujno, najbolj pomembno, da lahko v tak prostor 30 kvadratov, da lahko noter spostavimo, ne vem, 10 različnih konfiguracij od kino do vranja, to, ok, tudi to je. Tisto, kar se nam zdi najbolj pa nas pelje naprej, v bistvu to, da ta prostor sam generira neko spremembo, da nas sili v to, da zaradi svoje neke lahkotnosti, ker so pač vse te stvari na kolesih in jih pač z nogo premaknemo in to, na nek način se ta prostor nenehno spreminja. V bistvu ta generiranje te spremembe je tisto, ki se prenaša v naš miselni svet in na nek način kot posledično prinaša nek drugačen pogled na ideje, drugačne tokove razmišljanja. Ne? In to je tisto, ki nas, bom rekel, zanima. Ne? Zdaj, zato da si tudi sami v bistvu tak prostor skušate ustvariti ali v šoli ali kjerkoli druge, seveda ne potrebujete pač Elanovega kreativ boksa, to lahko naredimo z Ikejno opremo bolj ali manj uspešno. Ne? V bistvu je predvsem to,
Nekaj, če skušamo dovoliti, da z mislimi oblikujemo prostor, ne? Da se prostor oblikuje na nek način sam. In to je enostavno samo zaradi tega, ker prostor oblikuje naše misli. Ne? Hvala lepa.